pozdravljamo častnega predsednika Zveze združen borcev NOB Slovenije, tovariša Janeza Stanovnika. Na prizorišče prihaja predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor z gospod Tanjo Pečar. Pozdravimo prihod praporščakov in zastavonož Zveze združen borcev NOB in veteranov vojne za Slovenijo.
Spoštovani in spoštovane, pred 70 leti je zasijala svoboda. Pozdravljeni na slovesnosti v počastitev za vse nas zgodovinskega dogodka, ki ostaja zapisan z najsvetlejšimi črkami. K pozdravni besedi vabim župana občine Gostiteljice, občine Šempeter-Vrtojba, gospoda Milana Turka. Predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani slavnostni govornik, tudi častni predsednik Zveze združenj borcev NOB, gospod Janez Stanovnik, spoštovani župani občin Ožje, Goriške in podžupani, spoštovani predsednik območne organizacije Zveze združenj borcev NOB, spoštovani župani Primorske, spoštovana poslanca državnega zbora in član državnega sveta, posebej bi rad pozdravil tudi vse borce, udeležence NOB. Predstavnika Partizanskega pevskega zbora Ljubljana, predstavnike vseh veteranskih in odporniških organizacij, posebej tudi organizacije AMPI iz sosednje Italije, in seveda vse ostale, ki smo danes se tukaj zbrali, da bi ob 70. obletnici večjih dogodkov, tako konca druge svetovne vojne, zmage nad nacifašizmom, pa tudi osvoboditve naše Primorske in Goriške, počastili ta trenutek. Zakaj smo izbrali ravno Šempeter pri Gorici? Skozi Vipavsko dolino so se skozi Šempeter pri Gorici proti Italiji v tistih zadnjih dneh aprila 1945 umikali preostanki sil, v glavnem četnikov, pa tudi drugih, in za njimi je prišla seveda osvobodilna vojska 9. korpusa, pa tudi ostalih, in se skozi Šempeter 1. maja, torej odkorakala tudi v Gorico. Ta čas je bil za naš prostor zelo pomemben. Nekaj desetletij prej se je po prvi svetovni vojni vzpostavila za nas krivična meja, to zemlje je pripadlo državi, ki je Goričane in Primorce na nek način zatirala in kršila tudi osnovne človekove pravice do uporabe materinega jezika, jim spreminjala imena in tako naprej. Po drugi vojni se je to spremenilo, tudi vojaška zasedba tega območja je pripomogla, da so se na mirovnih pogajanjih dosegle meje, ki veljajo nekako še danes in ki nam omogočajo, da se svobodno izražamo v svojem materinem jeziku in da živimo kot svoboden narod. Seveda veliko kasneje smo dosegli tudi samostojno državo in vse tisto, kar smo si stoletja želeli. Vendar, če tega ne bi bilo, vprašanje, kje bi se mi danes nahajali. In če tudi smo včasih nekoliko razočarani nad državo, je vendarle naša, imamo velike možnosti, da o sebi odločamo sami in da si prihodnost tudi sami krojimo. Danes je čas drugačen, ni več tako surov, kot je bil takrat, ko se je vojna končavala,
ampak živimo v svobodni državi, v svobodni Evropi. Slovenski jezik je enakopravni jezik evropske skupnosti, kar je zelo velik dosežek. Vsi Primorci, pa tudi ostali Slovenci, verjamem, da živimo, torej, da ne gojimo sovraštva, niti nestrpnosti do nobenih sosednjih narodov, da želimo z njimi živeti v miru, da si želimo skupaj ustvarjati skupno Evropo, v kateri bomo vsi enakopravni in bomo imeli enake možnosti se uveljaviti in spodobno živeti. Jaz vam želim danes še en lep dan, lepo praznovanje, upam, da nam ga vreme ne bo preveč kazilo, prav gotovo vsi vabljeni, da se zadržite tudi po praznovanju še tukaj in hvala lepa. Cenjeni zbor, slavnostni govornik na današnji prireditvi je častni predsednik Zveze združenj borcev NOB za Slovenijo, tovariš Janez Stanovnik, prosim. Predsednik republike, spoštovani gostitelj, gospod župan, drage tovarišice in tovariši. Pred 100 leti na današnji dan, 26. aprila 15. leta so v Londonu podpisali zloveščo pogodbo, s katero so za podkupnino Italiji obljubili slovensko Primorsko. Takrat je vaš kolega, predsednik Združenih ameriških držav, Woodrow Wilson, med svojimi 14 točkami svetovne ureditve zapisal sledeče besede. Države ne smejo trgovati z narodi, kot da bi bili narodi njihova lastnina. Po končani prvi svetovni vojni je slovenska delegacija, ki je bil na čelu doktor Janko Brevc, oprostite, za priimek, ki je meni malo težko v mojih letih. Ampak veste, vem pa, da je v delegaciji bil ljubljanski škof, doktor Bonaventura Jeglič, zato, ker je bil stric moje mame. In iz družinskih pogovorov vem, da je ameriški predsednik slovenske delegacije takrat rekel v angleščini sledeče besede: "You will not be robbed." Ne boste oropani, pa smo bili. Kajti ameriški predsednik je na volitvah zgubo in ga na mirovni konferenci v Versaju ni bilo. Tam so se pa dogovorili, da bomo morali v Rapalo in v
Rapalu, mimo grede povedano, veste, po drugi svetovni vojni je v Rapalu bil komandant mesta general Mario Roboti, ki je med vojno pobijal po slovenskem ozemlju. In Rapalo je izvršil obljubo, ki jo je Antanta dala 15. leta. To vam pripovedujem zato, ker je z tem, z Rapalom, ko je Primorska pripadla Italiji, se začel primorski odpor. Dan odpora Osvobodilne fronte bomo slavili jutri, ampak primorski odpor se je pred enim stoletjem začel danes. Ta primorski odpor je potem, ko je Mussolini marširal na Rim z borbo proti fašizmu, postajal samo še močnejši in trdnejši. Tako je fašistična vlada 24. leta proglasila šolski zakon. Gospa ministrica, takrat je bil vaš kolega, italijanski minister za prosveto, filozof Gentile. In on, Gentile, čeprav znanstvenik, filozof, je ukinil 300 šol, slovenskih šol na Primorskem. In takrat je poslanec v rimskem parlamentu, poslanec Slovenske ljudske stranke, Engelbert Besednjak, v rimskem parlamentu govoril sledeče besede: ukinjate slovenske šole, vedite, od tega dne naprej bo vsak slovenski dom na Primorskem slovenska šola. Slovenskim kmetom, zlasti tamle na Brdih, so konfiscirali posest, zemljo, vinograde in jih dajali renikonim, kalabrežom. Tako, da je skratka in usporedno z nacionalnim zatiranjem teklo tudi socialno zatiranje, oziroma, če hočete, jaz bom kar rekel s ta pravo besedo, razredna vojna. Najhuje je pa bilo na prvem tržaškem procesu, kjer so obsodili na smrt 4 mlade ljudi. Če rečem mlade ljudi, tamle na bazoviški gmajni so jih pokončali. Mladi so pa bili, a veste, da je Didovec bil star samo 22 let in Marušič
24 let. To je bil cvet našega naroda, ki so ga pobili z streljanjem v hrbet. Tamle gor na Bazovici. To je pa dvignilo v primorskem ljudstvu odpor. Ustvaril se je tiger, ki je odgovoril, na silo se lahko odgovori samo z silo. Istočasno so pa primorski duhovniki ustvarili svojo organizacijo svečenikov svetega Pavla, ki so ljudem pridigovali v slovenskem jeziku in jih poučevali v slovenščini, tako kot France Bevk lepo opisuje v svojem kaplanu Čedermacu. Primorska duhovščina so bili Čedermaci in so se... In so se borili v naših vrstah. Tamle v Brdih, v Kožbani, je bil župnik Cerjančič. Konjski župnik je bil tudi član Zveze borcev oziroma partizan. No? Ne, sem hotel reči član Zveze borcev, takrat jo še ni bilo. In Florjančič je bil sekretar okrajnega odbora Osvobodilne fronte in je kot tak tudi govoril na velikem zboru v Kožbani po leti 44. leta. Zdaj pa poglejte levo pa desno od sebe, pa pomislite, da je po leti v Kožbano, v gost, v hosto, prišlo 2000 ljudi. Toliko, kolikor nas je danes tukaj le skupaj. Pa so po noč prišli, ne takole lepo po dnevu, kot smo danes prišli. Po noč pa mim posadk, mim patrol, mim nočnih pohodnikov, sovražnikov, ampak so se zbrali na Kožbani in tam jim je Florjančič lepo govoril. Prisotni je pa bil tudi predstavnik zavezniške vojske, ki je par dni kasneje sodeloval v Baški grapi, kjer so naši partizani z dvema divizijama, to vam vojakom sporočam, 30. in 31. divizija so napadale v Baški grapi in razrušile 30 kilometrov železniške proge. Komandant Sredozemlja, general Maitland Wilson, to je drugi Wilson, je pa poslal maršalu Titu telegram sledeče vsebine. Zdaj bom besedo za besedo citiral ta zgodovinski telegram. Takole glasi: z občudovanjem sem zvedel za najnovejše uspehe vaše vojske, posebno tiste v Sloveniji. Želim vam sporočiti, da vaš boj veliko pomaga nam v borbi v Italiji in Normandiji. Bili smo
zavezniška vojska. To zavezništvo je bilo potrjeno, ko je moj partizanski kolega Pemc Matejka, ki je potem padel tamle na Soči od četnikov, o katerih se govorili gospod župan. Ta Pemc je po skrivnem vhodu prišel v Postojnsko jamo in je tam zažgal 20 vagonov goriva, ki so ga zaletala tam imeli uskladiščenega nacisti. Taka je bila borba, ki pa ni bila sama borba za vojaške cilje. Ampak ne morem mimo te legende primorske borbe, ne da bi omenil prenos ranjencev. Pomislite, sredi vojne vihre je komandanta Brožič mobiliziral cel 9. korpus, da je spremljal 100 ranjencev. Tamle na Ravmar komandi, preko ceste in preko železnice v Nadlesk, kjer so na zasilnem letališču pristajali zavezniški piloti. Če vas kjerkrat nanese slučajno pot v Nadlesk, pejte na tiste njive, pa poglejte okrog sebe, visoki hribi, levo, desno, in tam so zavezniški piloti pristajali, prosim vas, sredi noči, 20 kilometrov od Rakeka in Cerknice, kjer so bile močne sovražnikove postojanke. Tak in taka je bila ta borba, ta prenos ranjencev, pa dokazuje, kako globoko v srcih teh ljudi je bila zakoreninjena tovariška solidarnost. Eden za vse, vsi za enega. Ko pa je Hitler napravil konec sam s seboj, ko se je sam umoril, ko so se ruske armade in ameriške armade na reki Labi v mestu Torgau srečale in objele. Ko je ruska armada že zasedla Dunaj in tik preden je Žukov zavzel Berlin, je pa maršal Tito dal nalog 9. korpusu in 4. armiji, ki jo je vodil Pero Drapšin, napad na Trst, osvoboditev Primorske. In takrat so brigade s hribov. Tamle izpod Čavna in Nanosa prišle v Vipavsko dolino, odkoder so se takrat selili četniki,
tisti, ki jih je vodil Đujić, tamle iz Gorskega Kotarja, in Damjanović iz Črne Gore. Ene in drugi, vsa ta navlaka se je potegnila semle v Gorico in moram reči tudi v Šempeter. Naše brigade so pa obšle takrat Gorico, Šempeter, ampak so prišle direktno v Tržič, Monfalcone. In z te kraške strani so pa jurišniki Gradnikove brigade tudi prišli v Via Carducci v Trstu. Evo, na drugi strani je pa Pero Drapšin z motorizacijo, s tanki, v katerih so bili pa v največji meri naši sonarodnjaki iz prekomorskih brigad. In te tanki so prišli v Trst in osvobodili Trst 1. maja. Zdaj mi pa dovolite, da vam povem eno resnično anekdoto. Kaj ti mir? Jakopič je bil načelnik 9. korpusa in on je 1. maja, tu sem jaz priča tega dogajanja, 1. maja ga je motorist vzel v tisto prikolico in ga je po stari cesti ob obali pelil proti Tržiču. Tam mu pa pride nasproti ena patrola, ki je bila oblečena v angleške uniforme. Kajtimir gre iz prikolice ven in dobro pogleda polkovnika na drugi strani. Ja, prava si to ti. In kdo je bil? Peter Wilkinson, ki je bil predtem šef angleške vojaške misije pri 9. korpusu. In prijatelja se objameta in Kajtimir vpraša Petra Wilkinsona, kam pa vi? In Wilkinson prav, v Trst. Jakopič pa prav, tam smo že mi. No, in zdaj sledi tisto najbolj zanimivo. Namreč stara prijatelja sta se dogovorila, veš kaj, Peter, najboljše je, da vi, Angleži oziroma Novozelandci, prenočite tukajle v Tržiču, pa jutr pridete v Trst. Tako da smo 1. maja mi, zavezniška, partizanska, Titova vojska, bili prvi in ostali prvi v Trstu. Kasneje, mesec dni kasneje, smo se umaknili iz Trsta. To je bil Titov nalog. Umakniti se. Zdaj pa vi pomislite, toliko je bilo mrtvih, padlih, ravno za ta Trst. Zdaj pa Tito presodi, da je situacija tako napeta, da bi lahko prišlo
do razširjanja konflikta in kaže, ne, umaknil se bom in se je umaknil. Vidite, to je žrtev za mir. Prosim vas, razumite, mir ni samo tisto, kar se podpiše na papirju. Mir je žrtev. Za mir se je treba žrtvovati. In to je nauk, ki ga potegnemo iz cele te borbe. Zdaj pa za konec dovolite, predsednik republike, da se z besedo obrnem današnjim slavljencem partizanskemu pevskemu zboru. Veste, in sej to vidite, jaz sem zdaj star človek in težko govorim, ampak tole svojo... Tole zgodbo vam pa moram povedati. Veste, usoda je bila meni naklonjena, zato sem pa prišel takole v tako starost. In nekako me je tudi poslala na mirovno konferenco v Pariz. V Parizu smo imeli pa za ambasadorja srbskega pesnika Marka Ristića. In on je imel šarmantno soprogo, tako kot vi, gospod predsednik. In njegovi soprogi je bilo ime Ševa. A veste, kaj je to po srbsko? To je Slavček. Mož je svojo ženo imenoval Slavček. In one dva sta bila ljubljenca pariške visoke družbe. In sta povabila ob času mirovne konference v Pariz vašega predhodnika invalidski partizanski pevski zbor. Oni so priredili ogromen koncert, na katerem je bilo veliko več ljudi, kot se nas je zbralo danes. In ta koncert je bil tak, da so mnogim povzele solze po licu. Drugi dan je pa eden od glavnih dnevnikov pariških napisal izredno pohvalno oceno Gornik o tvojih predhodnikih. Končal je pa s sledečimi besedami. Narod, ki prepeva, ko krvavi, je neuničljiv. Hvala lepa. Karl. Učenci osnovne šole Ivana Roba iz Šempetra ter podružničnih šol iz Vrtojbe in Vogrskega nam prinašajo
Vesela otroška, moja cesta in naša dežela. Naš najmlajši pevski rod bo zapel pod vodstvom Jasmine Gorjanc. Thank you.
Spoštovani in spoštovane, napočil je najslovesnejši trenutek današnjega srečanja. Predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, bo podelil najvišje državno odlikovanje, Zlati red za zasluge, Partizanskemu pevskemu zboru Ljubljana za ohranjanje uporniške, bojne in domoljubne pesmi za 70 let uspešnega delovanja. Na oder vabim predsednika Republike Slovenije, gospoda... Vabim predsednika Partizanskega pevskega zbora Ljubljana, gospoda Dara Majcna in zborovodjo gospoda Franca Gornika. Partizanski pevski zbor je bil ustanovljen aprila 1944 kot invalidski pevski zbor v partizanski bolnišnici na planini pri Črnomlju na južnem pobočju Kočevskega roga. Ustanovili so ga partizanski invalidi. Njihov prvi zborovodja je bil Karel Pahor, ki slovi kot eden najvidnejših partizanskih skladateljev. Že sama ustanovitev zbora govori o nezlomljivosti uporniškega duha njegovih članov. Njihova pesem je ohranjala upanje, blažila bolečino ter krepila dušo in telo. Prvič so nastopili na planini, potem pa peli na bojiščih in mitingih, ranjencem in zaveznikom. Gostovali so v italijanskem Bariju, prepevali na celotnem osvobojenem ozemlju Bele krajine, pod vodstvom dirigenta Pavla Šivica pa so odšli na prvo turnejo v Italijo in Dalmacijo. Skupaj so imeli okrog 120 nastopov. 9. maja 1945 pa so zapeli v osvobojeni Ljubljani. Ob koncu vojne je bilo v njem 22 pevcev. Kot partizanski pevski zbor deluje nekdanji invalidski pevski zbor od leta 1972. Pod 28-letnim vodstvom Radovana Gobca je postal osrednji nosilec glasbene tradicije, revolucionarne in borbene pesmi. Postal je tudi nosilec povojne glasbene literature, socialno angažirano vsebino, še vedno pa tudi nosilec izvirne partizanske pesmi. Zbor so vodili znameniti slovenski glasbeniki in z njim nastopali na preštevilnih koncertih doma in v tujini. Med zborovodji so bili tudi Milivoj Šurbek, Ciril Cvetko, Peter Škrjanc in Franc Gornik, ki je na njegovem čelu od leta 1992. Ustvarjalno vsebino je zboru dajal tudi Rado Simoniti. Partizanski pevski zbor je praznoval že 70 let svojega delovanja. Je eden redkih zborov, ki s partizansko, uporniško
in domoljubno pesmijo. Ves čas skrbno ohranja izročilo slovenskega odporništva. S svojimi številnimi nastopi doma in po svetu pa prispeva k utrjevanju slovenske narodne zavesti ter uveljavljanju slovenske kulture. Partizanska pesem nosi v sebi vrednote upora, tovarištva, solidarnosti in boja za človekove pravice, so prepričani njegovi pevci, ki zato pesem zapojo še toliko močnejšim in polnejšim glasom, da odmeva v srcih obiskovalcev njihovih koncertov. Dobro dan vsem in dobrodošli, kolikor vas niso že pozdravili gostitelji. Najprej bi se rad zahvalil gospodu predsedniku za pozornost. Zelo smo veseli tega priznanja. Fantje pravijo, da smo ga zaslužili. Mislim, da smo ga. Druga stvar, ki bi jo rad izpostavil, je ta, da smo dolgo časa razmišljali s protokolom, kje naj bi dobili to priznanje in izcimila se je najlepša mogoča možnost in sicer, da ga dobimo v tej priložnosti in danes. In sicer v krajih, kjer ljudje zelo, zelo dobro vejo, kaj je to narodnoosvobodilna borba, kaj je dala narodnoosvobodilni borbi. Kaj je dala narodnoosvobodilni borbi partizanska pesem? Samo še ena zadeva. Ko smo se osamosvojili, je bila partizanska pesem kar nekako zatajevana. Bila je izgnana iz javnosti. V tem času je naš dirigent Franci Gornik ustrajal, čeprav je bil tudi osip pevcev v partizanskem pevskem zboru, in je ustraja še danes in je ravno on tisti, ki je zaslužen za to, da je partizanski zbor danes tak, kakor še nje in ima vso... In ima vso pravico držati to priznanje v svojih rokah. Zdaj, glede na to, da smo tukaj zato, da pojemo, bi se pa gospodu predsedniku republike, pa tudi vsem vam prijaznim gostiteljem Partizanski pevski zbor zahvalil s pesmijo. Hvala lepa.
Iskrene čestitke Partizanskemu pevskemu zboru Ljubljana za prijeto visoko odlikovanje. In tudi naprej nadaljujemo s pesmijo. Tokrat v izvedbi Združenih moških pevskih zborov Goriške in tudi o pomoči Partizanskega pevskega zbora Ljubljana, pod dirigentskim vodstvom Ivana Minjocija in ob spremljavi harmonike Radovana Kokošarja bodo zazvenele Triglav moj dom, Slovenec sem in pesem o svobodi. Kako si krasan, kako me izbavljaš.
Zdaj pa med nami prisrčno pozdravljam gospoda Ivana Bratino, člana vodstva Goriškega pokrajinskega odbora AMPI, vseitalijanskega Združenja partizanov Italije in ga vabim k pozdravnemu nagovoru. Prosim. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, cenjene udeleženke in udeležence današnje lepe in množične proslave, spettabile Presidente della Repubblica di Slovenia, gentili convenuti alla odierna bella e numerosa manifestazione. Veliko je bilo letos pomembnih obletnic, na katere smo osredotočili naš spomin. Med te spada tudi današnja, posvečena domačinom in partizanom, ki so izgubili svoje življenje v spobodih, v spopadih z umikajočo se četniško vojsko tik pred osvoboditvijo Gorice. Danes pa se še posebej praznujemo 70-letnico konca druge svetovne vojne v Evropi z dokončno zmago zavezništva antifašističnih sil nad Hitlerjevo Nemčijo in osvoboditvijo zadnjih okupiranih dežel. Obletnice so pomembne, kolikor se trajno spomina na nje kaže in izraža v sedajnosti in prihodnosti. Narodnoosvobodilni boj in odpor proti fašizmu in nemško okupacijo sta bila za obe naše narodne skupnosti edinstveni zgodovinski mejnik. Na eni strani je pod znamenitim geslom Narod si bo pisal sodbo sam na slovenskih tleh nastala in se prvič v zgodovini oblikovala slovenska nacija. Na drugi, italijanski narod se je s tako imenovanim tretjim preporodom po 20-letni fašistični diktaturi, izgubljeni vojni in nemški okupaciji spet združil in začel postavljati državo na nove demokratične in republikanske temelje. Doprinos, ki ga je dalo primorsko ljudstvo k zmagi nad nacifašizmom, je bil množičen in v skladu z najrazvitejšimi evropskimi odporniškimi gibanji. In to v okoliščinah in razmerih, ki niso bile vnaprej najbolj naklonjene. Z vojaškega vidika je bilo zelo verjetno, da bo vojne konec pri nas, ko bo vojne konec v Evropi. Problem bodoče meje in bodoče razmejitve pa je udeležencem odpora postavljal še dodatno vprašanja, katerih rešitev je presegala krajevne okvire. Izbira posameznika, da se odloči za partizane, ni bila tako samoumevna. Se je nemški okupator le ponujal Slovencem po 20-letni fašistični raznarodovalni politiki nekaj pravic in nacionalne enakopravnosti. Italijani in Furlani, ki so oblikovali in organizirali svoj odpor, pa so dobro vedeli, da ga bodo morali izpeljati skupaj s slovenskim partizanskim gibanjem, ki je zaradi svoje dolgoletne izkušenosti in moči upravičeno zahtevalo novo pravičnejšo državno razmejitev. Nad doskimi in osebnimi interesi je takrat znotraj vsake narodne skupnosti in mednarodna skupnostma v veliki miri prevladala solidarnost, ki je omogočila, da se je skupni boj uspešno končal in da sta se v povojnih letih, kljub novim izzivom in težavam, na meji razvili in uveljavili sožitje in sodelovanje, ki sta nam lahko v ponos. Te meje danes ni več, oziroma je taka, kot jo lahko v Evropi še sprejemamo. Solidarnost, ki smo jo takrat pokazali na krajevni ravni in v vsakdanjem življenju, je bila ista solidarnost, ki je na vrhu združevala zavezniške sile Velike Britanije, Francije, Združenih držav Amerike in Sovjetske zveze in jih navsezadnje privedla do končne zmage. Podobno solidarnost, ki je bila še kako potrebna, ko gre za reševanje velikih vprašanj današnjega časa, v marsičem in marsikje danes pogrešamo. Nell'anno in corso abbiamo ricordato molti importanti anniversari. Oggi onoriamo i civili partigiani morti nei combattimenti con l'esercito cetnico in ritirata
proprio alla vigilia della liberazione di Gorizia. Festeggiamo però soprattutto il 70° della fine della Seconda Guerra Mondiale in Europa, con la vittoria finale delle forze alleate sulla Germania di Hitler e la liberazione di tutti i territori occupati. Gli anniversari sono importanti nella misura in cui la sostenibilità del ricordo si manifesta e si esprime nell'attualità e nel futuro. La guerra di liberazione e la resistenza contro il fascismo e l'invasore tedesco sono state per la storia di entrambe le nostre comunità nazionali una pietra miliare. Da una parte, sotto la parola d'ordine, il popolo sarà padrone del proprio destino, è nata e si è formata sul territorio sloveno la nazione slovena. Dall'altra, con il suo terzo risorgimento, il popolo italiano, dopo il ventennio della dittatura fascista, la guerra persa e l'occupazione tedesca, si era di nuovo riunito e aveva cominciato a porre le basi per uno Stato democratico e repubblicano. Il contributo dato dalle nostre genti alla vittoria sul nazifascismo è stata di massa e in linea con i movimenti resistenziali europei più incisivi, e ciò in circostanze che non erano a prima vista le più favorevoli. Dal punto di vista militare era molto probabile che la guerra sarebbe finita da noi contestualmente alla sua fine in Europa. Il problema dell'assetto geopolitico finale e dei nuovi confini poneva ai partecipanti alla lotta ulteriori problemi la cui soluzione trascendeva la realtà locale. La scelta del singolo di aderire alla lotta partigiana non era così automatica e scontata, in quanto l'occupante in tedesco offriva agli sloveni, dopo la ventennale politica snazionalizzatrice fascista, alcuni diritti e una certa uguaglianza nazionale, mentre gli italiani ed i friulani che cominciavano a organizzare la resistenza sapevano bene che la lotta andava condotta insieme col movimento partigiano sloveno, che per la forza e l'esperienza già acquisite precedentemente rivendicava a ragione un nuovo più giusto confine statuale. Sulla difesa dei propri interessi contingenti prevalse allora in gran misura la solidarietà che si manifestò sia all'interno di ciascuna delle comunità nazionali sia tra di loro, e fu proprio questa solidarietà che permise la vittoria finale e che contribuì negli anni dopo la guerra, pur tra nuove difficoltà e sfide, alla costruzione sul confine, che oggi non esiste più, ovvero esiste dei limiti che possono essere ancora accettati in Europa, una convivenza ed una collaborazione delle quali possiamo essere tutti fieri. La solidarietà che è stata allora dimostrata a livello locale nella vita quotidiana era in fondo la stessa solidarietà che ai massimi vertici univa le forze alleate della Gran Bretagna, della Francia, degli Stati Uniti e dell'Unione Sovietica e che ha di fatto dato a loro la vittoria finale. Una simile solidarietà ci sembra che manchi, ovvero che sia troppo spesso deficitaria quando si tratta di risolvere i grandi problemi del mondo di oggi. Grazie, in elepsia quale. Hvala, gospod Bratina. Nadaljujemo s pesmijo. Več kot 200 pevcev in pevk je danes zbranih tu. Moški in mešani pevski zbori Goriške bodo zdaj zapeli najprej Frana Venturinija Znamenje in Na oknu priredbi Radovana Kokošarja, ki bo tudi dirigent, in solistka Polona Kante Pavlin. Zatem pa bomo slišali prav tako Radovana Gobca za pojmo pesem in Lepo je v naši domovini biti mlad pod dirigentskim vodstvom Jožice Golob. Thank you.
Današnja slovesnost, upočastitev 70. obletnice osvoboditve, je pripravilo območno združenje Zveze borcev za vrednote NOB Nova Gorica v sodelovanju z goriškimi občinami. Besedo dajem predsedniku območnega združenja Zveze borcev za vrednote NOB Nova Gorica, gospodu Vladimirju Krpanu. Ko smo zbirali ime temu srečanju, je na mah smo osvojili svobodo. Tudi sam vam moram povedati, da sem jo doživel tu, v Šempetru, 45. leta. 3-4 učenci partizanske šole iz Renč smo sklenili tist dan, ko so bežali mimo Renč in drugih krajev, ostanki teh fašistov, kot ste slišali prej, smo rekli, tudi mi gremo za njimi pogledati, dokot bojo bežali. Kajti dotlej smo bežali mi, od tedaj so pa bežali oni. In tako in ko smo prišli sem, je bila že svoboda rojena. Vse je že pelo, živahno je bilo in zato je lepo, da je tudi danes praznujemo to v Šempetru pri Gorici. Računam tako, da smo se s tem tudi oddolžili malo domačinom. Ja, zato se zahvaljujemo županu in občini Šempetr pri Gorici za vse, kar so storili za to, da smo se zbrali. In vsem občinam, ki so podprle to, občina Brda, občina Kanal v Soči, občina Kostanjevica in Miren in Renče Vogrsko, ki so, in jasno, mestno občino, ki so skupaj združili sila in Hotenje in nam pripravili prijetno praznovanje. Glejte, še posebno zahvalo tem pojočim grlom in tem Šinkovcem, ki so že odšli, da so nam pripravili tak. K temu naj dodam tistim, ki ste mlajši tu in ki boste še peli. Ne pozabiti, če boste le živi, da boste zapeli tudi ob 100. obletnici. Ja. Hvala profesoru Bratini za njegove besede, ki so prišle sedaj onkraj meje, ampak zdaj smo skupaj v imenu in domačinov Goričanov in v imenu organizacije AMPI, vse državnega združenja partizanov Italije. Hvala domačinu, lahko rečemo, začnemo tako, Borutu Pahorju, predsedniku države, da se je odločil nas počastiti s tem, da izroči to veliko državno odlikovanje partizanskemu pevskemu zboru iz Ljubljane v Novi Gorici. In na koncu, jasno, da gre velika zahvala našemu Janezu Stanovniku. Se spomnite, kako smo rekli? Tu na Primorskem smo ga vsede klicali oče naroda. Letos bomo še nadaljevali s praznovanji 2. maja na velik dogodek v Ajdovščini, kjer bomo praznovali 70-letnico ustanovitve prve slovenske vlade. 9. maja pridemo v Ljubljano. Danes je tudi predsednik borčevske organizacije iz Ljubljane, zato bomo vrnili obisk 9. maja ob osvoboditvi Ljubljane. In 16. maja bomo šli na Poljane, kjer se je bila poslednja bitka 2. svetovne vojne na naših tleh. Srečno in naprej gremo.
In hvala seveda tudi Vladimirju Krpanu. In mi gremo naprej. Srečanje slovesnost zaokrožujemo z nastopom skupine Avantgarda iz Šempetra. Mladi sestav izvaja slovenske in tuje partizanske pesmi, ki so prirejene v različnih glasbenih žanrih. Skupino sestavljajo Nina Vrabec, vokali in violina, Rene Furlan, bobni, Matjaž Bajc, električni bas in kontrabas, Gregor Lokateli, električna kitara in harmonika, Andrej Frančeškin, klaviature in današnjemu prazniku poklanjajo tri skladbe. Vsi jih poznamo. Šivala je deklica zvezdo, Hej brigade in Bela čao. Zemljo spremenimo v nebo.
Una mattina mi sono svegliato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato il balcone, un partigiano, portami via, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano. Partigiano,
Zdaj znam izmeriti neizmerljivo. Po vas si jemljem miro za ljubezen, za zvestobo, srčnost in pogum. Po vas presojam hrepenenja in preverjam njihovo veljavo. Po vas, ki ste prelili kri za domovino. Zahvaljeni za ta merila, bratje. Spoštovani in spoštovane, pozdravimo odhod praporščakov. Dragi prijatelji, s tem zaključujemo slovesnost ob 70-letnici osvoboditve. Spoštljiva zahvala vsem sodelujočim, vsem nastopajočim, gospe Katjuši Žigon in gospodu Ivanu Minjociju, ki sta prireditev zasnovala, in seveda vsem vam. Srečno in naj svoboda sije vso našo
in prihodnost naših zanamcev želim Ingrid Kašca Bucik. Srečno!